Gremo kar na game. Super, torej Grim, lepo pozdravljen. Dobar dan. Malo se je zaskrbelo vmes, ker nekaj ni šlo, ampak še vedno si živ v turnirju. Ja. Malo težje bo. Hardstone bogovi mi niso naklonili dneva danes. Tvoji rogue drovi so bili neki specialni. Torej, v zgornji strani imamo Frixia, za tiste, ki gledate, in v spodnji strani je Luklel. Začenjamo z nič proti nič, tako da ste na tekočem. No, to je pa en lep bug. Upam, da nam spet ni zmanjkalo, prej nam je malo štekalno, pa zdaj le spet nekaj nagaja. Dej me, jaz bom se hitro to resetiral. Pa zanimivo, da zdaj proti koncu, ne? Mislim, prej je bila... Zelo gladko se je šlo, ja. Ampak bomo zdaj na hitro zamenjali, torej še enkrat gremo nazaj na Luklela in pa Frixi, Frixi je F-R-I-X-I. Ja, mislim, da bo zdaj vse v redu. Superca, poglejte folk, kako smo fantastično urihtali. In seveda z vami Borut in pa Grimjo, ki je še živ v turnirju, ampak vseeno se bo zdale, torej dvojni plus, ne, lahko tako? Pokomentiraš in tudi malo poskautaš. Ja, to je glavno, mislim, to je razlog, zakaj sem tu. koga drugač šljivi, zakaj biti zraven, ampak ja, evo, tle vidimo, freeze match proti Shamanu, zelo pomembna karto že vidim v Frixion handu in to je Doomhammer. Uh-huh. To je tisto, česar se Freeze vedno boli. Seveda, ena najpomembnejših kart proti Freeze Mage-u, seveda, ne? Uh-huh. Ker vseeno 16 damage-a čez 5 turnov je kar dosti. Ne? Mislim, zelo dosti. Zelo dosti, še posebej za samo eno karto. Ampak za pol udarek pa še zelo top dekan. Balansiran. 7-7. Ja, balansiran. Zato, ker 6-6 bi bilo čist preveč voh, ne? Ja. Tako da 7-7 igli. Se pravi, kaj naslednji expansion, 5 mana, 9-9. 10-10. 10 je lepša cifra, tako da je. Lepša, ne? Da zaokrožimo. Ja, lucky 7, pa pol na 10. Še da bo tudi lepo šlo skupaj. Ja, torej zaenkrat zelo strašljivo za Freeze Mage-a. Zdaj, če pogledam za Freeze Mage-a, kakšne so njegove opcije? Torej, Freeze pa Doomsayer sem mu še ne pokombiniral, zato ker ima samo Cone of Cold. Ja, čaka verjetno Frost novo, mislim, ta turn bi bilo najboljše, ampak ja. Naslednji turn verjetno lahko kombinira Cone of Cold in pa Doomsayerja. Lahko bi recimo reskiral pa probu z Ice Lansom Freeze 7-7 pa igra Doomsayerja? To bi definitivno mogel narediti. Zato ker to je pač play, ki ga jaz vidim. Tudi če ne igra Doomsayerja, 7 damage je preveč. Ja. Preveč. 7 damage, še posebej, če pričakuješ potem, da se bo nekoč pojavil Doomhammer in če te enkrat Shaman že spravi nizko, potem Doomhammer konc. Zato ker ti bo na hitro zbil vse bloke in si... Sploh pa prav od Shamanu ne rabiš toliko brsta na koncu, ne? Ker niti nimajo nobenega heala. Enkrat, ko dobiš Alexstrasza, rabiš samo še 15 damage-a. Ampak večji problem je prid sploh do turna 9, ne? Ker vseeno Agro Shaman je večji, velik favorit proti Freeze Mage-u. Ja. In če z Ice Lansom lahko pohilaš se za 7, je to dosti. Ne? Točno tako je. Torej, ogromno dobiš ven iz enega Ice Lansa. In pa tudi midva vevano, tle mogoče malo. Z tega stališča moje mnenje je spremenjeno, ampak tudi vidim, da nima odgovora na tega Doomsayerja, ampak tudi na splošno, torej ne pričakuješ, mislim, veliko lažje za Shamana imeti dodatnega 3 damage-a kot pa 4 damage-a. Ja, definitivno, ja. Zanimivo, da takrat, ko se je odločil za tega Facelessa, ne, ja. Je vedel, da vsaj turn ali pa dva ne bo mogel igrati Doomhammerja in večja je možnost, da ti Freeza minjena, ne? Sploh zdaj, ko gre že Blizzard zraven, ali pa Ice Lance, kot pa če z Faceom napadaš. Ja. Tako da to je mogoče zanimivo, ampak... To res, ampak ponovadi, mislim, saj moja teorija je taka, da vedno hoče najprej z minjoni provati nekaj narediti, zato ker je manj verjetnosti, da ima on že pač vse v roki, kar rabi za odgovor na te minjene. Torej, kasneje je veliko bolj jasno, da bo imel Frost nove pa Doomsayerje tako naprej. Ampak na začetku probaš, zato ker že en način, kako zmagaš, je že, da on nima pravih odgovorov v pravem času. Uh-huh. Še posebej, ne, zdaj na bordu ima že kaj, 16, 14 damage, 18, ne, tako da lital ima na bordu, vidimo, da... Zlahka lital. Ja, Lukel nima nobenega Freeza, oziroma za celoten bord, ne. Ja. To sem povedal, ne, zanimivo je, da so vpeljali v Freeze Mage-a tale en Mirror Image. Ja, točno zaradi tega, zato ker... Recimo v prejšnji situaciji, kjer bi bil na bordu samo 7-7, ne, je to heal za 14. Ja. Tako, ker mora pa 7-7 prijeti nekako čez oba. Torej ti ogromno časa si lahko
kupi ena mana. In zaradi tega so pač dodali, ker včasih te tudi reši, da blokirajo udarce z weaponom in tako naprej. Ja, pa tudi način igranja Freeze Mage-a se mi zdi, da se je zelo spremenil. Ne? Sploh zdaj, ko ni več teh Mad Scientistov, sicer zdaj že nekaj časa ni, ampak tudi sem gledal, ne, pač starting hande. Se spomnim včeraj, ko sem gledal Seed Story Cup, naprimer Fireball je obdržal proti druidu. Samo zaradi Fenrala, ne? Ja, točno tako je. To je ful zanimivo, kako se spreminja, ne? Drugače nikoli ne bi obdržal Fireballa. To mi je všeč pri Freeze Mage-u, da v bistvu zadnje čase, tudi kot sem jaz gledal, je več zmag so zmagali tako, da v bistvu niso šli na damage combo, ampak da so zmagali s tem, da so pač neprestavno board clearali, se pokihila z Alexstrasza in zmagali zaradi tega, ker nasprotnikov zmanjkali damage-a. Tako da je neka evolucija Freeza, zdaj, tisti, ki ponovati igrate na ladderju, se sprašujete pa kako, vse ponovati igram na ladderju, nikoli ne vidim tega matchupa. No, tle v bistvu vidimo v živo, zakaj ponovati ne vidiš tega matchupa, ja. Ker ogromno je šamanov, šaman je obupan matchup. Sploh agro šaman, ne, je ja. Zelo močen, pa tudi midrange šaman ni tak slab matchup, ne, za freeze mage-a, oziroma favorit je šaman seveda, ja. Ne. In na ladderju pa sploh, zdaj večinoma je warriorjev, ne, tako da na ladderju ne moreš nikakor. Torej, Cetun warrior nemogoče. Nemogoče zmagati proti njemu in... Enostavno, za ladder trenutno freeze mage ni, ne? Ampak ja. Meta se počasi, počasnjuje se meni zdi. Ne? Sploh zdaj agro šama več ni tako popularen. Ja, zdaj grajo vse možne šamane. Smo videli že zelo počasna verzija. Točno, ta novi kontrol šama, ne? Ja. Zdaj, ko smo jih videli. Zgleda zelo zanimivo, ampak bo zanimiv... Je pa odličen matchup za freeze, ja. Ja, ja, to pa. Bo zanimiv, dokler se ne bodo spet silenci pojavili nazaj v dekih. Ja, pa ali polimorfi pa take zadeve. Ja, kaki hard removali, ja. Pa mogoče celo priest z entombom. Entomb je tak eleganten removal. Je pa zares, ja? Ne, torej vse se obrne, vse gre v krogu. Samo ta krog je zelo dolgo trajal. No, tukaj je Loklel prisiljen v to, da uporabi Ice Lance, ampak že prej smo mu napovedala smrt, zato ker vemo, da tale horsi, ne, zale bo Frixi prijahal do prednosti z 1-0. Torej 1-0 za Frixija, po zaslugi seveda, zelo dobrega meča pa. Ne, torej, je definitivno, mislim, pričakovano, da je... Malce mi je škoda, da nijamo teh player campsov, ker bi potem videli, kako se je po moje Loklel na kremžu, ko je videl ta meča. Pa se imamo, torej. Imamo. Evo ga. No, na levi strani vidite Loklela in na desni v svetli majički Frixi. Ne, mislim, da je Frixi tam zadaj desno. Aj ne, sorry, zadaj Frixi je čisto zadaj. Čisto zadaj desno, ja. Ja, ker na skriš igrajo, seveda. Okej. Okay. Torej na skriš, Frixi je v bistvu tale, ne? Na levi, ja. Na torej, levi prvi. Prvi na levi z slušalkami belimi. Ok, zdaj smo se zmenili. Torej nekako na skriš igrata, pa nas je malo. Ne zgleda vesel, da je zmagal. Mislim, da se še sem zavedal, da bo težka, ja, glede na matchupi, ki so ostali. Zanimivo mi je, da v svoj line-up prineseš oboje, Freeze Mage-a in pa Rhinoloka. Sploh Rhinolok trenutno ne vem, pro čemu je sploh dober. Rhinolok je dober, če recimo hočeš targetirati warrior, ampak to je malce skregano, zato ker zakaj prineseš potem Freeze Mage-a, če veš, da boš v bistvu warrior-ja banu, ne? Ja. Torej, to nekako ne gre skupaj. Je trenutno res edini dober matchup, ki ga ima Rhino, je tale warrior, ne? Počasnejši warriori so... No, pa nasplošno, torej Rhino lahko poči za zmage od Aggrota, če pač Rhino to imaš v starting handu, pa vsaj nekaj removala. Ampak nasplošno pa ja, to so potem tiste kombinacije, ki targetirajo warriorje in probaš nekako warriorje premagati v tej pač daljši igri. Ampak ja, potem nekako ne moreš igrati Freeza. Trenutno res, ker imamo toliko različnih warriorje, ne, je težko targetiraš warriorje. Ja, to je glavni problem, zato ker ja, prvi warrior nikoli ne veš. Tako da, tu če narediš, mislim, glavni problem je tem, da ne moreš narediti deka kontra vse warriorje. Ja, to je. Vse ne? To je tisto, ja. Ker moraš counter vse od Cetun warriorja do piratov. Kaj praviš na ta matchup? Okay, Hunter proti Rhinot. Zelo odvisno od tega, koliko teh kart ima Hunter. Torej, koliko on lišal, če ima mogoče celo Explosive Trap, če ima mogoče celo Dread Scale, ampak ponovadi folk ne teha več v tok smer. Ampak ja, zelo odvisno od tega, samo jaz govorim za Zoo, se opravičujem. Torej, to je spet pomembno, če imaš spet Rhinota, ne, na začetku. Je, se opravičujem, malo sem pomešal, sem mislil, da igra Loklel Zoo, torej, to bi bilo v primeru Zooja. V primeru te matchupu je v bistvu vse odvisno od tega, koliko brna ima Frixi v roki. Ponovadi je tako, da nekako zmore z Hunterjem, ne? Ponovadi Hunter je favorite v tem matchupu. Ja, definitivno, ja. Zato, ker
V večini primerov ti sploh ni treba imeti lifala v roki, že to, da samo pač strašiš dejstvo, da ga lahko imaš, potem prisili Warlocka, da zelo zgodaj igra Renota, če ga ima v roki. Ja. In če ga nima, se lahko zgodi pa ravno tisto drugo. Torej lahko dva kill commanda dobiš v face in je to to. Uh-huh. Pa tudi to, ne? Mislim, Rinolok ima turn 4, turn 5, turn 6, ponavadi ima enega večjega minion. Ne? In zdaj seveda, ko imajo Hunteri deadly shot, ali pa tudi, ko pride turn 6 Emperor, ne? Enostavno počistiš z enim kill commandom. Ja. In damage pa se samo veča. Točno. Iz turn after. Čeprav, če zdaj pogledamo, Freaksi ni glih najboljši hand, torej manjkajo mu tisti udarni turni, pač vsi se pri counterju bojimo 6. turna in 8. Uh-huh. turna, nič od teh kart zaenkrat, če ni v rokah Freaksija, ima samo te umestne karte, ki niso tako impresivne, predvsem Unleash, ki proti Rinotu ne bo naredil veliko. To bi bilo zelo lep fajn, če bi imel Houndmasterja. Ja, s Houndmasterjem bi to bilo odlično. Tako pa je kar žalostno, zato ker zdaj verjetno gleda, a je prisiljen že v to, da uporabi deadly shot na enem bogemu kodotu, samo zato, da lahko nadaljuje pressure. In pa samo upa, da Rino nima healinga. No, Rino ga res nima, ampak zaenkrat še ni tako nisko, da bi se mogel razpati. Turn 5 je bil še vedno na polnem HP-u, ne? In to je zelo pomembno, če hoče zmagati proti Hunterju. Ja. Kult apotekarji. Nekaj cajta so ga potem začeli metati ven, ampak zdaj spet nazaj. Uh-huh. Zna biti tudi zelo dober odgovor proti recimo Call of the Wild. Zato, ja. Ker pač na 9 manah se pohilaš nazaj in potem ga še Shadow Flame-aš, da lahko narediš cel klip. Ampak videli smo pa tudi zdaj že več različnih Rino lokov, ne? Videli smo z Nezotom, videli smo ja, z taj kombo, ne? To živijo po Rino, po uh-huh. Leroyu. Meni osebno je ta najljubši z kombotom. Kombotom, jo. Pa zanimivo, zato ker trenutno se mi ne zdi, da glih taka meta za... Za Rinota se mi sploh ne zdi, no, trenutno meta. Za... Tako da, če ga že graš, ga graš Nezot, sam zato, ja. Da zmagaš proti daljšim Warrior igram. Ja, drugače pa ja, trenutno je kar v takem čudnem... Zdi se, da vsi ostali deki so se zdaj lepo natehali, ne? Torej, uh-huh. so veliko bolj spopolnjeni. Ja, res. Problem pa Rinota je, da nimaš glih veliko prostora, torej tisti majhni popravki v Rinotu... ni taka razlika kot pa recimo, da je zdaj Dragon Warrior tako lepo izpiljen, pa mm-hmm. da so ugotovili, kaj je zdaj najbolj optimalen build. Ne? Ja, pa tudi Rino ima že v osnovi dosti teh kart, ne? In če vzameš eno ven, da daš drugo not, potem ti mogoče spet kaj manjka. Ja, in ni tudi, pač tudi če natehaš Rino deck ful posebej, še vedno ni toliko impresivan, zato ker vedno je samo po ena karta, ki se je dodano. Ja, tako. In tudi ni veliko opcij, ne? Tako da za Rino Loka je v bistvu boljše, če obstaja več zelo močnih kart, ki isto stanejo. Ja, in tu zdaj vidimo, kaj se zgodi, če nimaš Rinota v roki. Smrt. Smrt. Ampak to po zaslugi tega, da pač Freaksi gre po pravilu Hunterja, ki pravi always hover. Always hover. Always. Tako da kljub temu, ne, zanimivo, kljub temu, da ni imel tistih res znanih, pač res unih iber močnih kart, pač uh-huh. Savana in tako naprej, ne? Ja. Ni bilo problema. Torej, z navadnimi minjeni. Z navadnimi minjeni, torej, mislim, še vedno ni konec, ne? Tukaj se lahko še vedno pohila nazaj ven, pač izven lifala. Da zanimivo, da ni igral Kulta Potekarja. Ja, samo potem se ne, mislim, no, to bi lahko bil ena opcija, ne? Ker Beast je še vseeno ostal na bordu, ne? Pač, ja, ampak top deck, lifal. Ja. Načeloma ni imelo veze, ne? Pač pohilaš se za 6, torej, zdaj si se pa recimo za 7, ne? Ker 3 si dobil od Siphon Sola, pa 4 si vzel stranu Aha, borda. Torej bi potem naredil tako in bi potem tradil v Hufferje, ne? Ja, recimo, ja. Ja, torej ostane na mizi potem ampak, 5 damage-a. Ja, ti pa si na... Koliko me je zaostalo na koncu? Mislim, da ne bi imelo veze. Ne bi imelo veze. Ja. Ampak bi bilo malo boljša pozicija, se strinjam. Tako da ja, tle sem z vami Borut, Grim, zmagovalec prejšnjega večjega turnirja, to je bil Hearthstone Challenge, tam v Todvaju. Še vedno upam, da tudi današnjega. Še vedno so šanse, da je lahko tudi zmagovalec današnjega turnirja, zato je tle z nami. In zaenkrat spremlja v bistvu kar dominacijo Freaksija. Uh-huh, torej, svojega naslednjega nasprotnika. Freaksi vodi z 2-0 in mi bomo zdaj skočili že naprej v igro. Torej, 2-0 za Freaksija, gledali pa bomo Freeze proti Zuju. Torej,
nekaj, kar smo zdaj takoj na začetku že opazila, Frixi je mulliganov Leroya. Leroy je v bistvu boljši za take primere. Torej za control matcha pa definitivno je Leroy dosti boljši kot Doomguard. Ja. Torej proti Freezu Leroy veliko prav pride, zato ker je zmožen večjega brsta. Se Leroy je bil na začetku zelo popularen, ker so še bili počasnejši kot Undeki, pa Nezod ja. Paladin je bil popularen, pa vsi te počasnejši deki. Ne? Kako pa je spet šlo vse nazaj na board control, ne? Mm-hmm. pa bolj agresivnejše deke, tako so se spet pojavili Doomguardi na odzvoju. Ja, mislim, da zaradi tega, ker torej zdaj so se deki malce bolj prilagodili, se zavedajo tega, da ker pač glavna razlika v novi v novem standardu je seveda dejstvo, da ni močnih healov. Ja, ne? Tako. Torej to se zelo pozna, ni nobenega kričarja, ki bi te lahko rank po healu, kakor je bil to Healbot. Zato so tudi control deki in pa tudi ostali deki prisiljeni v to, da imajo več kart, ki vplivajo na game early. Uh-huh. In ja, na začetku še ni prišlo do tega, na začetku so si igrali v stalem stilu. Ne, in so me hitro umirali, zato ker pač nekdo jih je mogel poštikati na začetku sam za ene 10 damage, a pa jih je pa Leroy finiširal. Tako je. Zdaj pa živel. Ne, torej Lukleli igra to posebno verzijo, se vidi. To je ta Frozen verzija. Ja, z Rinotom. Ja, z Rinotom. Zdaj ne vem, zakaj točno na tem turnirju igra s tem, zato ker ta verzija je odlična za dolge matchupe, kjer pričakuješ, da bo več ljudi igralo tudi Freeza. Zdaj pa ne vem, koliko kart ima po dve. Ja, ponovadi imaš samo po en masovni removal, namesto drugega Blizzard, da igraš Cone of Cold. Aha. Igraš dvojno bloke, frize, Doom serije in pa seveda damage. Ja, ampak glede na to, da verjetno pripelješ Freeze Mage, da counteraš agro deke, ne? Ne vem, jaz bi rajši videl, da še imaš kakšen dodaten freeze. Ja, je, zato ker kec je o tem, ne, ta Rino ni namenjen oziroma ne bo koristen proti agro dekom, zato ker zelo dolgo časa traje, da skuriš vse, kar rabi skuriti, oziroma priješ do. Torej, ta Rino je aktiven tam, ko si nekje 7-8 kart še v deku, ne, kar pa pomeni, da to... Da bo še nekaj časa ja, torej pri agro to ne boš prišel do tih tam. No in če pogledamo zdaj še direktno, torej kakšne odgovore, karte so malce po strani, delimo, če jih lahko malo adbagam, evo ga. Ne, če pogledamo, torej Freeze je, Doom serija ni. Ja, Doom serija bi bil zdaj zelo pomemben. Tako da, mogoče bo sem prisiljen v Freeze, pa potem naslednji turn Blizzard. Blizzard, tako pa pol še imaš Flamestrike in clearaš board iz turn after. Torej, tri turni clearo, ja, zdaj gledati tega Rino Jacksona, ampak ja, to je daleč, sine, daleč. Me zanima, kaj bo pol, ne? Zdaj pride Blizzard, ok, pol Flamestrike, ampak drugače je pa hand načeloma zelo slab. Ker, ok, Iceblock še lahko igra, Fireball, ne vem, če bo imel target. Ja, problem je, da ima že velik damage, ampak ja, manjkamo card draw. Ponad je tako, če nimaš z lethal damage v roki, pol je vs damage slab v roki. Evo, Leroy je lahko že lethal. On short. One short. Ne, zdaj bodo še noški. Noški, ja. Tako da Leroy je že lifal in to, ko smo pregledali prej, pa tudi Sea Giant, tudi to mi je všeč. Zadnje čase se igra veliko več Sea Giantov, zato ker pač pričakuješ vedno bolj minion heavy deke, predvsem potem še druidi, pa zuloki, pa tudi šaman, agro šaman, ne. Tako da vedno dobiš en dober biznis, en dober deal na tega Sea Gianta, da ga spraviš po ceni vam. Ja, tako, ampak zdaj tu vidimo, da Flamestrike ne bo prišel prav, ne. Mislim, planiral je na Flamestrike, prišel je Sea Giant in tudi če Flamestrikeš, ti manjka še ena dodatna mana, da bi lahko uporabil še Icelands. Torej, mora blokat. Ja, torej, mora blokat, potem dobi še en Ice Block in potem Elektraza, ampak to še vedno ni v redu. Vidimo, da se Rino ne sveti. Rino se še dolg ne bo. Rino je še daleč od tega. Ok, torej, njegovo upanje je, da nasprotnik nima zadosti damage, da bi mu zdaj to skladil, ampak tudi naslednji Flamestrike še ni... Še vedno ne more obiti Sea Gianta, ne? Torej, računa na to, da zdaj ne pride skozi in potem naslednji turn za Fireballom lahko ubije večje zadeve, še malce vleče kart in potem naslednji turn se vrne z Elektrazo. Ampak tudi Zoo je dobil zdaj kar malo slabši hand, ne? Zdaj bi rabil en charge. Torej imamo 5 kristalov, če pumpamo prvega, pridemo skozi. Drugi, torej maksimalno, ja, še to ne.
Torej 5 damage, to ni zadost. Ampak zelo pametno. Ja, je dal si Giantu še en dodaten hell. No. Čeprav tle bo potem... No, tle se lahko modem Lucleo že oddal to, da bo ja, Blast prokan. No, razen če dobi iz novi sam, ampak če praviš, da nima drugega Blizzarda, ne? Ja, ponovadi igrava pač dve Frost novi, ampak dva Blizzarda je pol že too much. Zgleda se bo sprijaznil, da mu ja, to bo zdaj ogromno pokvar plane, ne? To absolutno ni zadost, še vedno se proka blok. Ampak je res, da je samo na mizi en Sea Giant. Naslednji turn se potem probaš pohilati z Alexstrasza in upaš, da nima. E, ampak to si zelo optimističen, ja, ker zelo... že naslednji turn je to 9 damage, ti ne narediš nič, plus še nasprotnik igra nekega minjena. Ne? Taka, tudi če se pohilaš na 15, bo imel definitivno dovolj damage, da te ubije. Torej, njegovo upanje je, da zdaj le fireballa Gianta, naslednji turn se proka pač blok in potem za flame strankom nekako spuca celo mizo in nasprotnik nima charge. Tako. Potem pa seveda se ali čudežno pohila z Alexstrasza ali pa dobi toliko damage v roko, da lahko finiša, čeprav to je manj verjetno. Mogoče bi tu bilo boljše, da ubije svojega novis inženirja. Ja, da se ne more... Da ne more igrati še kaj drugega, ne? Ker zdaj imaš 100% flamestrike in clearaš board, ne? Na ta način pa se zdaj v bistvu doda, oziroma naredi prostor, tako da če ne drugega lahko dobi dodatnega minjena ven. Naprimer, če bi igral še drugega Sea Gianta, ne? Ja. In potem imaš spet... Lahko bi rad drugega Sea Gianta. Plane, vodi. Ja. Torej, blok sva rekla, da bo šel, to se zgodil. In zdaj, torej, Alexstrasza se ne more pohilati, takoj umre že nazaj. Nasprotnik ima več kot 15 damage na mizi, kar pomeni, da zdaj letale Flamestrike, mora biti legenda, ampak... Ampak vidimo, da ima Flame Jugglerja. Kako žalosten način smrti. Flame Juggler v roki. Ko si le misliš, mogoče pa lahko pridem nazaj, ne? Mogoče. Mogoče. Čaki! Rino se svet! Rino se sveti, ampak se mislim, sveti? Da ima dovolj damage-a. Vseeno ima dovolj damage-a. A smo zihar, da se svet? Mislim, da je to bug. Misliš, da ima dva Doomsayerja? Edino. Torej, da ima en... A je že res dva igral? Enega igral, ne? Doomsayerja še ni nobenega ja, igral. Ja, torej, da ga samo en... Mislim, da ja, dva je celo Doomsayerja. Dva Doomsayerja. Samo eno Frost Nova potem? Zgleda. Wow. Zanimivo, ne? Rino se svet. Torej, liste, ki sem jih jaz videl, definitivno igrajo po dvoje Frost Nova in teh stvari. Ampak tle... A ne, eno je že igrajo, ker igrajo Frost Nova v Blizzard v Flamestrike. Mislim, to je bil njegov prvi plan, ne? Ja, ampak vsega po eno, ne? Ni igral dvih Frost Nova. Ja, ampak se vsem če eno odeko. Ja, to je res. Ne me basa, Rino! Povlekel je edino še duplo karto v deku, da je aktiviral Rinota. Ampak ima dovolj, mislim, da ima dovolj, ne? Če to je 20 damage na bordu, rabi še dodatni 10. Rabi se 10, ampak problem je, da preč minjeni modela težave. Se pravi 13 Dark Iron Dwarfom, oziroma 23, pol 27 z Power Overwhelmingom, 3 damage short. Oziroma, lahko en damage short, če zadane še Flame Jugglerje. Ja. Tako blizu, tako daleč. Ampak vseeno, zaenkrat, če ni v težavah, Lucleo ima samo en Fireball. Tako da, za finiširanje bi rabil še kaj lepšega. Ampak, ja, to je ta Flamestrike, ne? Ta Flamestrike lahko res v bistvu obrne zadevo. Ja, zgleda, da bo umrl celi board. Sploh še zdaj, če igra Flame Jugglerja. Ja, potem bo zapolnil board. Imgang boss ne bo spolnil ničesar. Torej, Freaksi bi lahko zmagal z Knife Jugglerjem, ampak mislim, da sta že oba umrla. Yep. Torej, zdaj edina stvar, ki mu direktno prinese in naslednji turn je Leroy. Ja, še vedno čakamo tega Leroya. Ampak vseeno bo imel pač dobro nadaljevanje po Clearu. Če potem samo igra Tentacle in... Načeloma bi zdaj lahko igral Flamestrike, ne? Cleara pa igraš v Doomsayerja, da imaš pol prazen board naslednji turn za Alexstrasza. Ja, pa tudi to zdaj je bilo zelo dobro za njega. Torej, dobil še dodatni damage, pa da je tudi po, na tej strani je vedno bliže. Torej, Flamestrike, ostane en imp, tradeš v imp pa igraš Doomsayerja. Naslednji turn Alexstrasza na prazen board, ja? Torej, Leroy more prijeti. Leroy more prijeti zdaj na pomoč. Ni druge.
Tako da tam je bila dobra odločitev. Pri namesto Flamestrikea je, ja, no, prvo, da je sploh dobil Doomsayera, ne? Ja. In pol, da je namesto Flamestrikea igral Rinota, ne? Ker smo videli, da bi s Flamejugglerjem drugače umrl, če bi igral Flamestrike. Ja, seveda. Torej, če bi tam kliril, bi bil to konec. Okej. Okej. Presenečenje. Presenečenje, ampak to je razlog, zakaj je meni še vedno všeč Leroy. Ker imaš potem prostor tudi za Soulfire, ker nimaš drugih efektov, ki bi ti skardali. Ja, tako je, ja. Tako da si lahko privošiš v to smer. No, to pomeni... 3-0. 2-0? 3-0? Res je 3-0? Je že 3? Sam res, 3-0! 3-0, ne? Moj bog, ti moraš iti igrat! Ja, moj nasprotnik čaka. A se kaj strah, 3-0 je bilo tole? Pa, ne vem, sedem jaz zdaj 3-0, pa... Za 3-0, je? Pazi se, pazi se. No, vsaj ni se ti treba bati nekih naključnih rinotov, ne? Torej, zgleda, da ima tvoj nasprotnik...